Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes vam bom predstavila poseben rokovnik za leto 2022 in sicer rokovnik Pojdimo s srcem. Gospa Rebeka Prislan me je kontaktirala in mi začela govoriti o tem posebnem rokovniku. In sem rekla, zakaj pa ne, mogoče pa koga izmed vas pokliče in sicer, lejte, tukaj zadej so, dobro, da ne govorim o tem, da je za vsak dan pač primeren prostor, to vam moram pokazati, kako zgleda, primeren prostor za pisanje in zraven je neka pozitivna misel. Recimo, poslušaj, a zaključke sprejmi sam. Odloži skrbi in bolečino in tako zamisli, da to mi pač to, kar potrebujemo v rokovniku. Ampak tisto, kar je pa posebno v tem rokovniku, so pa zadej utrinki moči o tebi. Naprav imate za pisanje idej, ampak potem pa moči o tebi. Naravna lepota prihaja iz tebe. Vsak trenutek ti je podarjen. Ti si tista, ki kreiraš svoje misli in dejanja. Veš, kako moraš delovati. Naravna lepota prihaja iz tebe, zasi z njo. Pa potem naprej. Telo potrebuje tudi počitek. Prisluhni svojemu telesu, bodi pozorna, ko reče ne. Stavi se, ko te upozori z bolečino. Vsako naše obdobje življenja prinaša svoj čar. In v glavnem lete takrat, ko rabimo neko pozitivno misel. Ja, imamo rokovnik, ki je super, da lahko noter zapisujemo dnevne obveznosti, ampak takrat, ko pa potrebujemo dozo pozitivne energije, pa odpremo tukaj odzadej hlad in toplota. Kaj čutiš? Toploto ali hlad? Zahvali se za izkušnjo, občuti toploto po celem telesu. Prisluhni sebi, zberi moč v sebi, deluj srčno. V življenju izbiraš, sprejemaš nauke, se iz izkušenj učiš. Mogočnost je v tebi. Mogočnost, pogum, sprememba, obilje. Mogočnost nosiš v sebi. Mogočnost je v tebi. Dovoli si, da ti mogočnost prinese obilje. In tako naprej. V glavnem, rokovnik, ki ni samo rokovnik, ampak energijska bukla za vse tiste, ki imate obveznosti, ki rabite nekam pisati, ampak poleg tega vam pa prav pride tudi kakšna pozitivna misel in jo imate na dosegu, dejansko tukaj zadej in še te neverjetne fotografije, dejansko energijske fotografije. Rokovnik je na razpolago v dveh velikostih. Ena je ta A5 velikost, ena je pa to, kaj je to A6 velikost. Jaz upam, da sem prav povedala. To je ta malta žepni za v torbico in ta, ki je v bistvu meni ljubši ta velikost. Dejstvo je, da nekaj taga rabimo, ne? Ker vse imeti samo na telefonu, včasih se kakšno stvar zapišemo in to je idealen rokovnik, kar druga stvar, lejte, ker je vezan v špiralo, pomeni, da ga lahko date tudi takole. Ne? In ker je vezan v špiralo, pomeni, da ga lepo takole obračate, po drugi strani ima pa trde platnice in to pomeni, se veste, naše ženske torbice, ko ga damo v torbico, še vedno ostane, tako kot se zagre, ni zmečkan, ni povaljan in še vedno lepo zgleda. Tako da, če vas pokliče, spletna stran alefi.si, bom spodaj dala povezavo in to je krasno, lahko tudi darilo za te praznične čase ali pa na konc koncev darilo sebi, zato ker rabimo vsak dan kakšno pozitivno misel in ta pozitivna misel je tista, ki nam dvigne energijo. Dajmo par besed še o pozitivnih mislih. Bolj, ko boste ponavljali pozitivne misli, afirmacije, bolj boste verjeli v to svojo mogočnost. Dejstvo je, da ko mi začnemo govoriti sebi, recimo, če sem jaz prepričana, da sem nula, a ne? In mogoče prvič, ko si rečem, dovoljujem si občutiti moč, nekje zadi slišim, joj, sej, ti si nula. Ampak večkrat, ko si mu ponovila, dovoljujem si občutiti božansko moč.
dovoljujem si občutiti božansko moč. In več kot ko si bom to ponovila, jaz sem veličastna, bolj sigurno bo to veličastje prišlo v moje zavedanje, v mojo bit noter v mene in dejansko bolj bom verjela temu. In večkrat, ko si ponovimo, ker naše misli, naše besede imajo moč, bo tisto začelo veljati v mojem življenju. Zato, lejte, rokovnik za leto 2022, če vas pokliče, in druga stvar, še če vas pokliče, koledar za leto 2022, ravno tako povezavo dobite spodaj, priporočam, jaz vam tako eno kot drugo in verjamem, da tudi vam bo prav prišlo, da boste imeli energijsko podporo v letu 2022. Tako da, današnji video bolj kratek, uživajte, dovolite, da vas podpirajo nebesne sile, ampak včasih te nebesne sile prihajajo v naše življenje preko ljudi, preko naključi, preko koledarjev, preko slike, ki nas nagovori in nam pomaga, da se dvigne naša vibracija. Pač tako grejo energije, tako da uživajte in naj vas pri vsem, kar delate, dejansko podpira vsa božanska podpora. Samo dovolite, da se to zgodi v vašem življenju. Prav rada vas imam.